Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, pozdravljeni v novi epizodi MCC-evih podcastov. Danes je z nami Larisa Petek. Larisa, zdravo. Zdravo. Kak si? V redu. Super. Danes imamo malo deževni dan, tako da te lepo vidi takle nasmejano, tudi ob takelem dnevo. Vedno. Larisa, jaz sem zvedel, da ti imaš baje en blog o kuhanju, receptih, nekaj v tem smislu. Bi mi mogoče povedala kaj več? Ja. Res je, imam svoj blog o kuhanju, na katerem objavljam svoje recepte. Blog se imenuje Limona in pomaranča. Najdete ga tudi na Facebooku in na Instagramu in tudi imam svojo spletno stran. Gor objavljam v bistvu ja, vse recepte, pa tudi neke hitre nasvete in tak v večini receptov se tudi skriva še kak nasvet za lažje in hitrejše kuhanje. Ok, ko si rekla limona in pomaranča. Limona in pomaranča. Zgava limona in pomaranča. Ja, to je v bistvu taka mal hecna zgodba, ko sem se mal študirala, kaj bi bilo primerno ime, sem hotela v bistvu neko hrano inkorporirati zraven v samo ime in hkrati sem hotela moje začetnice inkorporirati, se pravi LP, limona in pomaranča. Odlično, dobro, da, ful dober. Zakon. Zakaj pa si se zdaj odločila za te bloge? Kaj te je pripeljali do tega, želja do kuhanja? V bistvu ja, jaz sem itak vsak dan kuham, vsakodnevno, tudi zaradi tega, ker imam dve mehne punčke doma in moža in itak je treba kuhati vsak dan. Hkrati sem pa že od nekdaj imela to željo, da bi jaz nek blog o svojih receptih napisala, ampak se nisem nekak spravila zraven, ker je kar zahtevno v svojo spletno strani in vse postaviti, moraš biti že na pol programer. Zdaj sem se dejansko lotila, ker sem trenutno doma in sem rekla, da zdaj je, mislim, da to pravi čas za to in sem v bistvu zato tudi začela s tem blogom. Ja, dejansko uživam v kuhanju, uživam v kuhanju, ampak hkrati rada kuham stvari, ki niso zahtevne. In tudi mislim, da bi zato znali biti ti recepti moji zanimivi ljudem, sploh ljudem, ki imajo mogoče pomanjkanje časa in so v bistvu hočejo nekaj na hitr pa dobro skuhati. Ok, super, odlično. Mislim, da sem jaz eden izmed takih, ko mi bojo hitri preprosti recepti kar prav pršel. Nisem najbolj, ko bi rekel, znan po tem, da znam dobro kuhati. Pa imaš kakaj vzornika ali pa koga, ki si ga spremljala in ne vem, da so ti dali ideje, motivacijo, imaš kakega vzornika? Ja, ena izmed vzornic, ki me v bistvu tudi vsakodnevno navdihuje, je definitivno Nadja Hussein. Ona je v bistvu iz Anglije, angležinja in ona isto ima otroke in moža in tudi kuha vsakodnevno in ona je tudi v bistvu na to šla, da ima neke simple recepte za pripravo doma, za ljudi, ki nima veliko časa in definitivno veliko inspiracije dobila od nje, ker je ima res, ona ima res svetovne in ima tudi svojo oddajo na Netflixu in to binge-watcham, ker je zakon. Ok, odlično. Se pravi, ti to, kako zdaj ti to vsak dan objavljaš, imaš neke urnike ustaljene, kako objavljaš, pa kje točno ti objavljaš te zadeve, da grem še jaz malo pogledati, da vidim, kako dobro dajo. Imam določene dneve, ob katerih objavljam, ne objavljam vsakodnevno, imam pa nekak ob torkih in četrtkih objavim nov recept in ob nedeljah na Facebooku najdete video z nekimi hitrimi nasveti, različnimi, od, ne vem, čistoče v kuhini do, ne vem, žita brez glutena, do, ne vem, priprave, kakih zadev, kak se najlažje očisti od, ne vem, določene zelenjave in take zadeve. Ja, najdete pa to vsako ob torkih in četrtkih na novo na Facebooku. Še pred tem je pa vedno objavljeno prav direktno na mojem blogu, na katerem se lahko tudi subscribete in dobite takoj na svoj mail, takoj, ko jaz kaj novega objavim, kak nov recept, ko se pojavi na moji spletni strani, v bistvu dobite takoj mail, ja. Da je zadeva objavljena. Da je zadeva tam. Super. Eno urco zatem pa še na Facebooku, pa tudi na Instagramu, ja. Se pojavi. Se pravi, to je skoraj že na vseh platformah lahko najdemo. V bistvu, ja. Odlično limona zakon. Limona in pomaranča blog, me najdete vse posod. Limona, pomaranča, limona, pomaranča. Super, odlično. Kaj pa recimo najraje ti kuhaš? Kaj so neki tvoji najljubši recepti ali pa neki najljubši način kuhanja? Imaš kakšne?
najlažje, najraj kuham stvari, ki so na hitro pripravljene, ki so enostavne in ki so dobre. Ne vem, recimo, a ste vedeli, da se da pripraviti pico tudi brez kvasa. Okay. In je fertik 1, 2, 3. Potem najdete recept na mojem blogu. No. Potem ful rada tudi pripravljam stvari, ki so... za katero ne rabimo neki velik posode in nekih težkih kuharskih manevrov. In je v bistvu vse, se na hiter skuha, naraj tudi zmečem vse stvari, ker v en lonc, da se vse v enem loncu skuha in je pol najmanj dela na koncu z čiščenjem. Tako da to so recimo nekak tiste stvari, ki me peljajo, da tudi jaz v bistvu dobivam inspiracijo iz teh stvari. Ne, se pravi, da probaš najti recimo neke bližnjice oziroma malo lažje načine, ja. Oziroma hitrejše načine za pripravo in česa. Nekak tak. Še imaš kakve take ideje? Meni recimo to testo brez kvasa, pico, to se mi zelo dobro sliši oziroma ja. Zanimivo. Še kaj je v tem smislu? Kak? Recimo, ja, tudi stvari, ki so na hitro pripravljene, so kake razno razne mineštre, ki se vse skuhajo v enem loncu. Tudi so zelo super zadeve za to, da porabimo še tisto žalostno zelenjavo tam v hladilniku nekaj v zadi. Vse namečemo noter in je na koncu vse okusno in vse se še da ponuditi, da se res čim manj hrane tudi zavrže zraven stran. Vse se da porabiti no, v kuhni, ampak pač je treba biti včasih malo kreativen za to. In v bistvu tudi jaz grem na ta princip mojih receptov, da ne rabijo biti za to neki rigidni recepti, ko se jih moramo držati točko po točko, točno, ampak lahko tudi kamot kako stvar, da vem, če nimamo bučk doma, zamenjamo za kjero drugo zelenjavo, naprimer. Pač porabimo stvari, ki jih imamo v hladilniku in bo še vedno dobro izpadli. Odlično. Bom pa res začel malo bolj spremljati, ker rad bi se naučil kuhati. Ne? In mislim, da je prvi korak na take lažji, bolj preprosti način za kuhanje, nekaj bolj dostopnega, da s tem začnem, kakor pa da bi začel zdaj profi kuhno odpirati. Vabljen, da subscribeš. O, definitivno bom, o, brez skrbi. Imaš mogoče neko število, koliko zadev si že recimo pripravila oziroma nekih svojih novih receptov naredila? V bistvu jih, vse moje recepte jaz delam sproti. Jaz sem doma v kuhni, pa dobim kako idejo, ali pa se bi kake hrane zalušta, ali pa mi celo otroci rečejo, ne vem, mami, jaz bi pa to pa to. Jedla pa sem jaz, aha, ok, kak bi pa zdaj jaz to pripravila, stvari, ki jih imam doma, da ne rabim zdaj v trgovino laufati za vsako stvar posebej. In v bistvu ti recepti nastajajo sproti, no. Imam jih, kak naj rečem, na lagru že kar neki, ampak ja, objavljeni pa res. Z blogom sem začela 28. aprila, tako da načeloma dva recepta na teden, no. Ja. Fino, se pravi, ti dejansko improviziraš potem zadeve oziroma neko naročilo dobiš, mogoče bi lahko temu rekli in potem probaš improvizirati od zadevic, ko jih imaš. Nekak tak, ja. Čim več probam improvizirati tudi stvarmi, ki jih imam doma. Mislim, meni se zdi res brez veze hoditi v trgovino vsak dan, ker mi je pač to mi je muka v bistvu in je pol se itak sam stvari stran mečejo. In mi je res bistvo tega, da sem jaz, kadar sem v kuhni, da porabim stvari, ki jih imam doma, ali pa malo spraznem skrinjo, pa malo pogledam, kaj imam, aha, ok, kaj bi pa lahko kaj iz tega na novo pripravila. Da bo dober, da bo vsem nam všeč, da bojo še otroci jedli, kar je ful velikrat res izziv, da še otroci jejo, da jih prepričaš, da nekaj jejo. Tudi na to temo se skriva kar nekaj receptov, kakih najlažje prepričati otroke, da pojejo tisto zelenjavo, ki jo pač morajo pojesti, tako da ja. Ja, ravno to sem hotel vprašati, naprimer, ne. Glede na to, da bi lahko rekel, da daš neke inovacije oziroma nove recepte samo sprobavaš in jih pripravljaš, kaka pa je recimo reakcija otrok ravno pri tem, ja, v povprečju, no, bolj pozitivna reakcija ali bolj negativna reakcija, kak je? Ja, tako sem ugotovila, da če sledim tistim svojim nekim navodilom v glavi, ne vem, otroci recimo ful ne marajo videti koščke zelenjave v hrani in boh ne daj, da je kaj zelenega v juhi ali pa kaj zelenega v maki za makarone, ker to pa, ne, mami, jaz ne bom tega zelenega in pol vse posebej ven brskajo. In sem ugotovila, da če se držim nekih smernic, ok, vsa zelenjava, ki jo
tam noter mora biti nekako prikrita ali z okusom, še boljš pa če je spasirana, da je sploh vidijo, ne. Na ta način pol jih nekako prepričam in ja, reakcija je v teh primerih pozitivna. Ja, se pa zgodi tudi, da, da na začetku včasih ne, mami ne bom, pa pol se nekako zmenil, pa da je eno žlico probo in pa probo in vidijo, da je dobro in pa ok, se ni tak slabo in pojejo. Pol je pa za pojest, ne? Pol je za pojest, ja. Super, odlično, res, to, mislim, men osebno se to zdi kot velik talent, da lahko iz, kako bi rekel, kar se tiče otrok kompleksnega naročila za hrano, ko jaz imam tudi nečakinjo in opažam doma tudi, kako to zgleda pri selekciji hrane, kak bi jedli časa, ne bi že najmanjša zadeva, tako si reka, če je malo zelenega noter, to se ne bo jedli, mi imamo problem s faširenim mesom, naprimer, to zadevo, boh ne daj, da se vidi, ne. Tako da ja, kak pa lahko, da imaš ta talent, da lahko še vsaj njim daš to za jest, brez da oni vejo, ali pa oziroma, da jim je dober, tudi če vejo, da je noter, ne. Tako da res tukaj kapo dol tebi za to iznajdljivost, res prav se bom probal naučiti, ne moram trditi, ker sem bolj tako za kuhanje, nisem jih navolj. Odlično, a si mogoče kdaj študirala v odpiranju restauracije ali pa kaj v tem smislu? Mislim, vem, da je še zadeva ja. Dokaj nova pa vse, ampak... Tak dal, če načeloma nisem. Mislim, ja, načeloma moj študij je živilstvo in prehrana in sem tudi zaradi tega mogoče bi lahko tudi to šla, kaj pa vem, čeprav se nisem glih, da bi zdaj kuhala take masovne stvari, se ne vidim ravno temno, da bi v neki restauraciji prav kuhala, se ne vidim kot tako kuharco, jaz se vidim bolj kot tisto domačo kuharco, ko, z domačo kuhno, ko kuha v bistvu za otroke, ko kuha zase, tak da ne vem, če so, pa tudi ne vem, če so zeglih moji recepti nekako primerni za restauracije, so to bolj neki taki domači recepti za ljudi, ki mogoče se začenjajo kuhati ali pa nimajo časa toliko za kuhati, pa bi radi na hitr neki fajnega pojedli. Ni pa zdaj to zdaj na ne vem kaki ravni nekih top šefov. A si dala še komu drugomu izven družine za probati svoje umetnine? A ja, definitivno, ja, moja mami pride večkrat na kosilo, pa tudi tašča, pa tast, recimo, pač vsi jejo, ni problema, ni zdaj, ni, mislim, je okusno, ni sam nam okusno, je nasploh okusno, tudi kake sladice in to, ko peče razno razna peciva, je navdušenje nad tem, sigurno, ja, ampak ne vem, ne vidim se nekako vse ne, v nekih restauracij, mogoče kdaj, kaj pa vem, mogoče kako, ampak bolj se vidi mogoče s kako linijo svojih prehranskih izdelkov, če že. O, oh, ok. Ja. Super, fino. Zelo me veseli, no, da imaš nek zagon za to, v bistvu, zdaj, ko je zateva relativno nova, si predstavljam, da je kar velik zagona še, ne? Tak da, veliko, veliko sreče na tem področju. Hvala. Zdaj pa, da ima še enkrat povedati, točno kje lahko mi najdemo limona in pomaranča. Kje točno lahko še vse vidimo limono in pomaranča, na katerih portalih, kam se lahko prijavimo, kje se lahko subscribamo, kje vse imaš? Torej, na Facebook strani limona in pomaranča me najdete at limona in pomaranča blog. Tam boste v bistvu tudi našli povezavo za enkrat do moje spletne strani, če je slučajno Google pa ne najde. Drugače pa tudi na Instagram profilu limonapomaranca.blog. Tam me tudi najdete, vas vse vabim, da mi sledite. Pa na moji spletni strani limonapomaranca.wordpress.com. Tam me tudi najdete, to je moja uradna blog spletna stran. Kjer pa imate tudi link do kak se reče, ko se subscribeš. Kjer najdete link do ikonce, kjer se lahko subscribate na moj blog in boste v bistvu med prvimi, ki boste zvedli vsak moj nov recept. Super, hvala lepa. Hvala Larisa, ti. Hvala ti za čas. Ja. Za napotke in vse. Želim ti veliko uspehov. Hvala. In pa še naprej dobrih kosil. Hvala lepa. Hvala.